predstavil vam bom vozilo Škoda Octavia, letnik izdelave 2017, 152 tisoč prevoženimi kilometri. Zadnji spuščni lonec, brez poškodb ter brez korozije. Zadaj levo, vzmet ter brežilnik, vse v odličnem stanju. Prema zadaj, brez poškodb ter brez korozije. Na desni strani, vzmet ter brežilnik, vse odlično ohranjeno. Rezervoar za gorivo je brez poškodb. Zaščita podvozja, na levi strani, na sredi ter na desni strani, vse v odličnem stanju. Prav tako ponjava pod motorjem, nepoškodovana. Spredaj levo, roka, končniki, manšeta ter razmetenje, vse v odličnem stanju. Enako na desni strani, roka, končniki, manšeta ter razmetenje, vse odlično ohranjeno. Prednji odbijač, v odličnem stanju, brez prask in brez poškodb. Platišče spredaj levo, z manjšo površinsko praskico. Pneumatika letnik 2021, 6 mm profila. Prag vozila na levi strani je brez poškodb. Platišče zadaj levo, z manjšo površinsko praskico. Pneumatika letnik 2017, 7 mm profila. Zadnji odbijač ima nekaj manjših površinskih praskic, nič hujšega. Platišče zadaj desno, nekaj manjših površinskih praskic, pneumatika letnik 2017, 7 mm profila. Prag vozila na desni strani je brez poškodb. Platišče spredaj desno, manjša površinska praskica, pneumatika letnik 2021, 6 mm profila.